Pop Design v nadaljevanju oddaje Radioaktivno, Miran je z mano. Lepo zdrav. Čau, lep pozdrav tudi z moje strani. Upam, da ste v redu, pa da ste imeli danes sonček. Ne? Zima je bolj taka, ampak bom rekel, meni je to v prid. Pop Design ste v zadnjem času aktivni, ampak tako bi lahko dejali na vsako leto malo na obroke. V bistvu bom rekel, da niti ni na obroke. Jaz sem eden tisti, ki rečem tako, če hočeš oren komad narediti, da jih potem vse skup tako kamaza zgleda, mislim, ki potem tudi na koncu zgleda, potem rabiš ogromno časa. Naprimer. Vse te komade, da premisliš in kar se tiče video spota in vse ostalo, mislim, da se ne da narediti. Čeprav mi imamo dosti stvari pripravljene, ampak enostavno smo se enostavno tako odločili, da enostavno delamo res na obroke. Mogoče bomo v letošnjem letu malo bolj pospešili, naprimer, da vsakih 6 mesecev, ampak glede na to, da bile nekaj časa traja potem ta, bom rekel, sama uvertura promocije, naprimer okrog mnoga komada, bom rekel, ljudje so dokaj zaposleni, ljudje dobesedno, bom rekel, nimajo časa za take stvari. To pomeni, da tudi ni rečeno, tudi kadar se vrti po radijskih postajah, da jih to zaslišal. Meni pravi, nekateri ljudje, naprimer, za predzadnji komad, naprimer, Norcu podoben ali pa ta zaden, ne oče, da srce ne poče in reče, wow, kaš, to je novo, ne? Pa jaz rečem, ja je, eno leto pa druge, pa drugo leto staro praktično. Ampak enostavno, mi se malo več časa vzamemo potem tudi za promocijo. No? In vsekakor bom rekel, dokaj načrtno delamo to vse skupaj. Sedaj vidiš, kako hitro se obrne eno leto. Kaj šele, kako hitro se obrne 35 let, ki jih praznujete letos? V bistvu bom rekel, res je vse skupaj hitro minilo, ne? Ampak dejstvo je pa, da je bile en velik ključ od vsega tega. Res delamo, naprimer, sploh pa v tem cajtu, ko sem se še jaz pridružil z njimi, to pomeni 12 let nazaj. Nekako smo kar ful cajta porabili, da smo naredili ta Pop Design, bom rekel res, v eno tako schemo ali pa eno tako stvar, da ljudje več se ne vprašajo, ali bo drug dan nekdo drug pel, ali dejansko v bistvu bo že spet bend razpadel. Nekako rabili smo ogromno sajta, pa ogromno teh novih skladb, naprimer načrtno izdelanih, glede na to, da je to tudi naše srce, da na koncu mogoče kakšno leto ali pa 2 leti rečejo, wow, ipak je to bend praktično, ki ni tak, kot je bilo kdaj bil prej, ampak je res bend tak, ki mora biti. Bi lahko po 35 letih rekli, to pa je srečo? V bistvu ja, ampak niti približno. Evo ga, vsak me malo preseneti, lepo, tudi ti se mi zelo preseneti. Sreče, bom rekel, da smo šli v ta naslov. Bom rekel, da niti približno imelo to 35 let ali pa kaj drugega. Bom rekel, mogoče sem malo postavil svoje življenje tukaj, naprimer, po mojo kompletno kariero, pa mogoče niti ne kariero samo kot glasbo. Naprimer, malo si katere druge stvari so se zgodile razne nesreče, pa sodišče, pa vse skupaj to. In na koncu bom rekel, tudi jaz nisem svojo zgodbo govoril v samem 5 minutah, glede na to, da je moje besedilo, ampak enostavno sem nekako probal urbano okolje spraviti tukaj noter in vsak dejansko v bistvu se lahko noter najde, kajti tudi njemu so se zgodile take stvari. Zdaj, če bi poklical ne vem koliko ljudi, bom rekel, zgodba bi bila prevelika, jaz sem pa probal to vse skrat poenostaviti z takim komadem, kot je v zdajšnjem času, to pomeni nova skladba skupine Pop Design Sreča. Ki pa imam veliko krat pred tem tudi v oklepaju napisano ne, torej ne srečo. Ja, jaz dejansko v bistvu bom rekel v svojem življenju, tukaj na primer zelo ljudje, ki nas poslušajo, bom malo se kdo rekel, v svojem življenju imamo srečo, ampak ta sreča dejansko v bistvu ni odvisna samo od tega, da je ta vse splošna sreča, na primer, ali smo zdravi, pa imamo dobre izpite v šoli, pa smo dobro končali to, pa so se nam zgodile nekatere stvari. Bom rekel, mogoče tudi, če nas nekdo posluša, da je zadev loto, pa ne vem koliko denarja, ampak na koncu mora biti tudi, kadar zadaneš loto, na primer, mora biti tudi ena sreča, kako to vse skupaj na najlepši način porabiti, da dobesedno ne greš v neki bankrot in potem že čez leto, 2, 3 rečeš, porka duš, glej, vse skupaj je šlo praktično, a sreča tudi ni bila, da bi dejansko v bistvu me nekako spremljala tukaj. In zaradi tega jaz v enem delu komada ful lepo rečem, da v bistvu da te brani temnih oblakov, udarcev in nekaj bedakov praktično. Potem pa ful z lepoto rečem, naprimer, pazi na svoje korake, ker to sreča je. To pomeni praktično, da bom rekel, ne glede na to, kakšna sreča se me zgodila, ali ta, verjetno je treba nekako lepo božati in mogoče jo ne izkoristiti kot takrat, kadar tudi se ti kaj tašnega dobrega zgodi, pa ima sreča, en velik vpliv na vse skupaj to ljudje radi, to nekako pozamo, pa rečemo, zdaj pa smo mi najboljši, mi smo ta pravi, mi lahko zdaj vse naredimo. In tukaj ta sreča dosti krat se zbegne. Tako da mislim, da me bojo ljudje razumeli, kadar si bojo poslušali tako. Miran, sreči ste nadeli tudi video oblikom? Tudi, seveda. Vse skupaj lahko si pogledate od nedelje dalje tudi na YouTubeu in naslov je normalno sreča kot sreča, kot Pop Design. Mislim, da niti nismo letnice
dodajen, čeprav bom rekel, mi imamo res radi te začetke tega leta, ker vemo, da vi vsi najbolj počivate, najbolj ste nekako umirjeni, glede na to, da smo tudi mi malo zmatrani od tega decembra, da je to nekaj prav, vse se kadi v krog, naprimer, glede na to, da res te prazniki, bom rekel, niso več kot prazniki, ampak so, bom rekel, ene velike pjančevine in vsekako res ne bom, nisem rekel zdaj zaradi tega, da mi to tukaj spijemo, ampak enostavno tukaj je eno veliko druženje, ena velika zabava in od 1. decembra dalje, pa do konca decembra moram popraviti svoje, da ko mi človek zdrži zaradi enega, ful se moraš paziti, da se kaj ne prehladiš, pa kaj tašnega in res pa je ogromno vsega tega tudi novoletne, te ta velike žurke, mi smo bili letos v Velenju, minus 5 stopin, ampak nekako zdržali smo, čuvali smo vse in normalno, ker smo se šparali, da izdamo praktično eno nov single in mi to radi delamo prav zaradi tega, ker vi takrat malo bolj se spočijete in malo bolj ste pripravljeni takrat poslušati tudi mogoče zgodbo celo in pa enostavno pesem kot pesem. Mi pa normalno, da to radi naredimo takrat, kadar ste vi spočiti, zaradi tega, ker vi ste glavni sodnik vsega tega, kar se bo na koncu zgodilo. Ali je pesem zelo, zelo spremna in poslušna, ali pa mogoče smo naredili kakšno napako in dejansko bi se bomo mogli malo spremeniti po naslednjem singlu. Zopet je to sreča. Bova pa sedaj srečo spustila tudi našim poslušalcem, zato Miran, beseda je tvoja. Sem še enkrat rekel, moje ime je Miran Rudan, sem pevec skupine Pop Design in vi v tem trenutku boste slišali našo najnovejšo pesem z zelo, zelo rahlim, bom rekel, lepim naslovom in to pa je sreča. Ni denarja na svetu, nakupil bi srečo si in ljubezen za dva, majhen košček srca, to se kupiti ne da. Bil sem isti kot ti, res bolik, ko te sreča izda. Vidiš vse stvari, ko da so propasti, poslane iz neba. Tudi če boš jezen, bodi vsaj hvaležen, ker življenje ti daje priložnost. Kupil bi srečo si, ker ona dobro ve, da jih ogromno je, ki bi želeli vse. Bil sem isti kot ti, res boli, ko te sreča izdaj.